No, da, današnji dan so prišli otroci v šolo in Brkina, pravi tovaršica, otroke, kakšno vajco bi dajeli danes za klobuk, ki je zelen juri. In je rekel, Igorček zade je sedel, češpavo vajco. Pa pravi, zdajno ti raztolmače, zakaj pa češpavo vajco še zeleno naj. Je rekel pa tako. Ota je rekel mami, če boš tako slabo kuhala, se lahko tisto češpo zatakneš za klobuk.